In prehajamo na 12. točko. Predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega zavoda s področja vzgoje in izobraževanja predšolskih otrok vrtec Antona Medveda Kamnik, skrajšan postopek. Predlog odloka je objavljen v gradivu številka 2. Dodatno gradivo, amandma predlagatelja odloka ste članice in člani sveta prejeli na seji. Predlagatelj župan, poročevalke pa Tina Trček, Pepca Podgoršek, Katja Vegel in pa magistra Lijana Cerar. Besedo ima Tina Trček. Hvala. Odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega zavoda s področja vzgoje in izobraževanja predšolskih otrok vrtec Antona Medveda Kamnik je bil sprejet v letu 1996 in nato nekajkrat spremenjen. V tem vmesnem času so se odpirale dodatne enote vrtca, zgradilo se je nekaj vrtcev, odprli so se potem tudi koncesijski vrtci. Od leta 2010 pa se nove enote javnega vrtca niso odpirale, se je pa ves ta čas dejavnosti in oddelke vrtca prilagajalo aktualnim potrebam v okviru zapolnjevanja obstoječih prostorskih zmožnosti. Zaradi povečanih potreb po vključitvi otrok s posebnimi potrebami je občina Kamnik v letu 2017 v enoti Sneguljčica odprla dodaten razvojni oddelek. Na dan 10.1.2023 je stanje na centralnem čakalnem seznamu za sprejem v vrtce v občini Kamnik naslednje. Na seznamu so 3 otroci letnika 2019, 1 otrok letnik 2020, 41 otrok letnika 2021 in 36 otrok letnika 2022. To je skupaj 81 čakajočih otrok. Na občini se zavedamo stiske, v kateri se znajdejo starši, ki ne dobijo prostega mesta v vrtcu za svojega otroka, zato smo preučili številne možnosti zagotovitve dodatnih prostih mest. Z odprtjem nove enote v Termah Snovik bi zagotovili prostor za vsaj 1 ali 2 kombinirana oddelka, to pomeni za otroke od 1 do 6 let. Po potrditvi spremembe odloka je lastnik prostorov pripravljen takoj pristopiti k preureditvi in pridobitvi vse ustrezne dokumentacije na svoje stroške, vse z namenom, da bi novo enoto pristojno ministrstvo čim prej vpisalo v razvid in bi lahko že z mesecem septembrom 2023 začelo obratovati. Okvirni strošek najemnine za občino Kamnik v tem trenutku še ni znan, ker zaenkrat nismo imeli ustrezne pravne podlage, da bi naročili cenitev pri pooblaščenem cenilcu gradbene stroke. Odprtje dodatne enote javnega vrtca bo imelo vpliv na ceno vrtca, točno povišanje je prav tako nemogoče napovedati, ker je odvisno od stroška dela. Po podatkih na dan 10.1.2023 znašajo stroški dela okvirno 6580 evrov mesečno, k temu pa je potrebno prišteti še materialne stroške in morebitne stroške delavcev v kuhinjah, prevoz prehrane, perila, čiščenja prostorov. Vsekakor bo občina Kamnik stremela k temu, da bodo te stroški čim nižji. Poleg ustanovitve nove enote vrtca pa predlog spremembe odloka vključuje spremembo sveta zavoda skladno z veljavno zakonodajo. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo. Delovna telesa, svetniške skupine. Besedo ima Bojana Pančur. Hvala za besedo. Tudi v svetniški skupini NSi se zavedamo stiske staršev otrok, ki niso bili sprejeti v vrtec. Občina sicer zagotavlja tudi neke subvencije, ampak za vse starše, nekateri starši niti nimajo varstva, da bi si lahko to privoščili, oziroma si niti finančno to za mnoge ni sprejemljivo. Tako da mislimo, da z odprtjem nove enote vrtca Antona Medveda v Snoviku bi zagotovili prostor vsaj za skupno 19 otrok, kar pa tudi ni zanemarljiva številka. Kot pa smo že slišali tudi pri drugi točki dnevnega reda, se proučujejo tudi druge možnosti za ureditev dodatnih enot vrtcev v šoli na Gozdu, v Mekinjskem samostanu. Tako da menimo, da so te predlagane rešitve dobre in da bo že v letošnjem letu stanje na centralnem čakalnem seznamu za sprejem v vrtce manjše. Zato bomo tudi v svetniški skupini NSi ta predlog podprli. Hvala. Hvala. Besedo ima Romana Ovčakar.
besedo. Ja, dejstvo je, da vrtce potrebujemo takoj in v naši moči je pač ta možnost, ki je izvedljiva v relativno kratkem času. Kljub temu, da je to na nek način gašenje požara, kot so se nekateri izrazili, to odprtje svetniki liste Mateja Slaparja absolutno podpiramo, da razbremenimo vsaj res 20-19 družin, ki vrtec nujno potrebujejo in so pripravljeni svoje otroke pripeljati tudi iz gozda, iz centra Kamnika pač v Snovik. Samo zato, da lahko grejo delati. Seveda so tu tudi drugi argumenti, ampak včasih je potrebno biti človek, ki se zaveda problema sočloveka in zavedamo se, da je varstvenih kapacitet še vedno premalo, zato bo lista Mateja Slaparja usmerila veliko pozornosti v dokončni razrešitvi tega problema. Hvala. Hvala, besedo ima Sandi Uršič. Ja, hvala za besedo. No, to je tista druga zadeva, katero sem pričakoval na prvi seji, ne, ker je bilo kar nekaj slabe volje strani župana, ko v prejšnjem mandatu nismo podprli uvrstitve te točke dnevnega reda, te točke na dnevni red takratne seje. Vse lepo in prav, da se na vse možne načine poskuša rešiti problematiko predšolske vzgoje. Ampak to ni način, na katerega bi vsaj malo nakazali v strategiji, katero smo pripravljali. Poleg tega je pa še vedno tukaj čejev ohoho. Jaz si ne predstavljam, kdorkoli od nas, če ravna s svojim denarjem, da ve, da bo nekam šel, ampak ne ve pa, koga bo to stalo, ne. Šel bom v najem septembra, ne vem pa še, kakšna bo najemnina. In tle je glavna dilema je sprejetje odloka. Se pravi, na nas je vse, ko bomo mi odlok sprejeli, bo pa Terme Snovik bojo pa takoj vedeli, kakšna je najemnina, ne. Saj vemo, kako je s cenitvami, ne. In ta najemnina bo takšna, kakor jo bo določil Terme Snovik. No, tukaj se lahko nalijemo čistega vina. In že danes vemo iz gradiva ven, da bo vse skupaj podražil ceno predšolske vzgoje v občini Kamnik. In danes tisti, ki boste glasovali za ta predlog, že glasujete v bistvu tudi za višjo ceno predšolske vzgoje v občini Kamnik. Zdaj pa samo vprašanje, a bomo to ceno prenesli v letošnjem letu enkrat, ko bo tukaj na obravnavi podražitev predšolske vzgoje, prenesli na občanke in občane oziroma na starše, ali bo to pokrivala občina, kot je to počela prej 2 mandata, ko podražitve niso bile priljubljen ukrep, ne. In absolutno rešujemo situacijo s takimi predlogi, ampak če ste pozorni, gre za kombiniran oddelek. Z vidika stroke je to nekaj najslabšega, kar je možen. V en oddelek dati otroke v starosti od 1 do 6 let. Kombinacija. Starši se branijo teh variant. Res tisti, ki so v stiski, verjetno to izberejo. Drugače vejo, da je za njihovega otroka veliko boljš, če je v pravi starostni skupini. In še en detalj, ne. V oddelku je lahko vključenih največ 7 otrok prve starostne skupine. To je starostna skupina, ki je glavnina čakajočih. Ker za drugo starostno skupino v občini Kamnik imamo prosta mesta, za katere spet plačujemo našemu javnemu zavodu sredstva, ker je tak sistem. Zato, ker nimamo optimizirane situacije v samem našem javnem zavodu, da o tem, kakšne normative ima postavljene te naš javni zavod, kako draga igrala kupujejo, ker je to pač ideja direktorce in tako naprej, zakaj imamo visoke cene, zdaj le sploh ne govorim, ker ni stvar debate. Ampak, a bojo res v tem oddelku, ki se bo več kot očitno zgodil, enakovredni pogoji za primerljivi z enotam, ki jih imamo po Kamniku in tako naprej, več oddelčnimi. Sej, lahko, da zdaj tole rešujemo za 1 let, ampak jaz verjamem, da potencialen investitor gor ne bo preurejal apartmaja za 1 leto, da pol bomo pa mi še v tem mandatu našli rešitev enega 5-oddelčnega vrtca v Kamniku in bo ta prva stvar, ki jo bomo zaprli, bo oddelek Snoviček. Tukaj se mi zavezujemo za kar nekaj let, ne. In zato je stvar treba sprejemati z razmislekom, ker rešujemo situacijo, ampak za 10% tistih, ki imajo ta problem.
Vsi ostali bojo pa očitno čakali, da bo še neki Kamenške Bistrice pretekali, pa da bojo otroci zrasli, da bojo šli v drugo starostno. Dejstvo je, da smo v prejšnjem mandatu uvedli subvencije za tiste, kar so pred vrati, in to je zadeva, ki je sigurno dobra, ker tako na ta način saj pomagamo tistim staršem, da imajo saj neki del tudi od občine za to, da lahko privat varstvo plačajo, ker v službe morajo hoditi, ne. In tukaj je ena poteza, drugo je pa to, kar bomo zdaj takole na horuk reševali. Makinski samostan smo že zdavnaj ugotovili, da ni primeren. Tudi ZVKD je tam svoje povedal. In tukaj govoriti, da bo Makinski samostan potencialna lokacija, jaz mislim, da je to sprenevedanje. Mi moramo razmišljati v to smer, ko smo razmišljali že pri Utoku, ampak žal nismo dosegli, ker nismo hoteli ustaviti stvari, da ko se več stanovanjski objekti gradijo, da je v tem sklopu že tudi predviden vrtec, ne. In če ne bomo razmišljali na dolgi rok v enem konkretnem enoti vrtca več oddelčni v centru Kamnika, ki je kogarkoli vsem še najbolj dostopen, ne bomo rešili predšolske vzgoje v občini Kamnik. In ne vem, koliko bo staršev. Res spet tisti, ki so v hudi situaciji, bojo iz Kamnika pa z Duplice vozili v Snovik. Ne vem pa, če jih je kaj dosti takih. No, tako da, hvala. Zdaj, preden gre debata naprej, bi sam par pojasnil. Ni bil župan slabe volje 81 staršev, ki pač nimajo kam otroka dati. In tole je na nek način ali gasenje požara, ampak tukaj tudi ne bo povišal cene vrtca. Jaz ne razumem, to bo tlih toliko drago, kot je tisti vrtec, ki je tam v trgovini nasprot Mercatorja, kjer se je prej bila trgovina, zdaj se je pa vzpostavil noter 2 oddelka vrtca in tam je najemnina 1500, klebo pa pač pol tega. In pač nič prav veliko več ne bo in ne bo mogla biti, tudi če bo cenilc, ne vem kaj je rekel, in če bojo s tem shajali, bojo šli v to, če ne pa pač ne bojo šli v to. In zdaj govori, da bo to podružili, ne vem kakšno ceno vrtca, zdaj lahko bojo pač za 19 otrok bojo tudi starši, pač cena na otroka je okoli 500 € in to bo prihodkov, na drugi strani imamo stroške vzgojiteljske, so ali v našem vrtcu, ali tam nasprot Mercatorja, ali pa bojo v Snoviku, te bojo isto stale. Bom pa jaz vedno zagovarjal Kamenški vrtec, ki je res na visokem nivoju in tudi to, da imamo draga igrala, je za naše otroke največja naložba, da se pač razvijajo in da pač imajo res vrhunske pogoje, tako da to je to, kar v tem trenutku lahko naredimo. Vemo, da nimamo zemljišč na voljo, kjer bi lahko v tem trenutku gradili neke nove vrtce, da niti prizidkov ne moramo delati, da niti nimamo gradbenih dovoljenj za karkoli delati kjerkoli pri naših vrtcih in v tem trenutku lahko nekdo naredi, zasebnik nam to zgradi in potem bomo mi pač plačevali za teh 19 otrok najemnino za en oddelek in to je pač 750 €. Tako da septembra lahko to odpremo in jaz res tukaj spet ne vidim nekaj, ne vem koliko čudenega, ampak zelo neko hitro rešitev za 5 let. Potem bomo pa videli, zdaj ko se bo Utokova jama zgradila, če bo potreba veliko večja, bomo pač lahko razmišljali tudi o tistem vrtcu, ki je že nekdaj bil v prostorih župnišča. Ne vem, bomo videli, če bo potreba. Pa bomo tisto vzeli v najem oziroma bomo na nek način razmišljali o nekem novem. Samo vemo, da pred tem, ko smo mi v Smodnišem skupali prostore, občina Kamnik ni bila lastnica nobenih zemljišč. In težko gradiš nekje, če nimaš zemlje. Niti nimaš zazidljive zemlje za vrtec, niti nimaš načrtov in v tem trenutku niti ni nujno, da bomo ti zgor lahko bojo naredili v Snoviku, ker za vrtec vzpostaviti moraš imeti res zelo visoke standarde, mora biti taka in taka osvetlitev, mora biti tak in tak, se pravi te police in vse stvari in to so res težki pogoji za to vzpostaviti in zato v samostanu so ZVKD dali mnenje, da pa to ni najboljše, ampak če ne bomo imeli drugih rešitev, bomo pač tudi v samostanu poskušali, tudi če ima so manjša okna, to stvar speljati. Bo pa res potrebna močna volja in pa pač prepričevanje. Ampak to so neke opcije, ki se nam zdaj ponujajo. Ne gre pa za to, da bojo vozili z Duplice otroke gor. Mi smo pregledali čakalni seznam in teh otrok je iz Tuhinjske doline kar nekaj, ki bodo pač lahko hodili v ta vrtec, ko se bo vzpostavil. Zdaj dajemo pogoje, da se sploh lahko začnemo pogovarjati. Svetnice, svetniki, besedo ima Alenka Jevšnik. Hvala za besedo. Tukaj bom tudi jaz zdaj malo drugače začela, kot sem imela najprej namen. Veseli me, da je, kot sem že rekla, da je bil prej podano svetniško vprašanje in malo manj sem bila sicer odgovor, 1330 upisanih, 81 čakajočih, točnega števila še ne poznamo, zato ne govorimo o točnem številu, ker javni upis še bo.
ga še ni bilo. Tako da o številu čakajočih ne morete govoriti. Zdaj pa, da razčistimo na začetku, v enoti Snoviček, če ta bo 19 otrok v starosti od 1 do 6 let. To pomeni 7 otrok prve starostne skupine, ampak tukaj javno vsem. Prednosti v vrtcu imajo premestitve, kar pomeni, da bojo starši zdaj vložili vloge za premestitev in v vpisu novih mest ne bo. Zato pričakujte klice jeseni, kako odprli ste vrtec Snoviček, mest ni. Ne bo jih. Ti starši bojo mogli za 1 leto imeti srečo in dobiti vrtec v Kamniku, tak je pač postopek, taka je zakonodaja, premestitve so pred novim sprejemom. Zato ne dajajte lažnih utvar. Zanimiva se mi zdi, tako kot je izpostavil tudi gospod Uršič, da so v odgovoru na zastavljeno svetniško vprašanje izpostavljene enote, ki smo jih v preteklem mandatu že obravnavali eno. Druge sploh nismo obravnavali, ker je ZVKD prej zavrnil, ni prišlo na občinski svet in kot je povedal gospod Sandi, jaz ne vem, Snovik takrat tudi na dnevni red ni prišel. Me pa preseneča, da gospod župan ne pozna, kaj vsebuje cena vrtca. Cena vrtca je 80% so stroški dela. Tako da gospod Uršič, igrala in podoben balast zelo malo vplivajo na ceno vrtca. Stroški dela vplivajo na ceno vrtca. In mi se že precej let trudimo, da bi šli stroški dela iz cene vrtca in v tistem trenutku bomo lahko poenotili ceno vrtca v Sloveniji. Do takrat je ne moremo. Če smo pri zakonodaji, tukaj ni to, ali ima župan dobro srce ali ga nima, ampak je zakon o vrtcih, ki v 10. členu zagotavlja in predpisuje vključevanje, kdaj je občina dolžna. Če vrtec na območju občine stalnega prebivališča staršev ni vrtca, ki izvaja javno službo oziroma vrtec nima prostih mest, starši pa izrazijo interes za vključitev v vrtec tolikšnega števila otrok, da bi v skladu s standardi in normativi oblikoval en oddelek, je lokalna skupnost dolžna najkasneje v 30 dneh začeti postopek za zagotovitev dodatnih prostih mest. To se pravi, da je to zakonodaja, ne srce. Če je bilo govora o požarih, bom rekla, da tako ne vem kakšnih, sicer, da je gašenje to velikega požara s premalo vode. Veliko premalo. To je curek, ki tega požara ne bo pogasil. In na področju predšolske vzgoje žal že vrsto let ni bilo pravih investicij, ki bi celostno, jaz tukaj zagovarjam celostno ureditev predšolske vrtce. Kaj bomo zdaj naredili? Odprli bomo še en oddelek in 14 oddelkov razdelili na 15, pa mogoče 16, 17, 18. In gori pa po celotni občini Kamnik, saj ne samo v Motniku, a veste, tudi v Stranjah ni prostora, pa v Motniku tudi ne. V Stranjah je zadeva še bolj pereča. In jaz sem prepričana, da v Tuhinjski dolini je prostor, kjer bi občina lahko pristopila k investiciji in dolgoročno rešila problem z več oddelčnim vrtcem. Tako da tudi Stranje, da v Kamniku ne govorimo. Dejstvo je, da bi se lahko naredili prizidki, kot sva rekla prej, enota Tinkara, če bi se začela 2018 urejati, bi bilo to danes narejeno. Pri enoti Sneguljčica je prostor, bi se dal urediti, tako da problemi so rešljivi. Nismo dejali samo idej, ampak mislim kritizirali, ampak smo dejali tudi mnenje in to mora župan priznati, če je pošten. Tako da racionalizacije vrtcev očitno ne bo, še malo bomo razdrobili, povečali pa bomo ceno vrtca. Tako da vas zdajle opozarjam, ko boste imeli tukaj ceno vrtca, da se ne boste spraševali, zakaj je. Ker se bojo stroški dela povišali. Pralnica, kuhinja, strokovni delavci. 80% župan cene vrtca stroški dela. Pa še povišali, še plače so nam zvišali, groza, res. Zdaj me pa zanima, kaj je pokazala strategija, ki jo je občina Kamnik naročila. Ali sta enota Snovik in samostan Mekinje v tej strategiji, ki smo jo drago plačali. Mislim, če to predvideva,
Ali mogoče strategija predvideva gradnjo vrtca v Tuhinjski dolini, v Stranjah, v Kamniku? Kdaj se bo začela gradnja novega vrtca v Kamniku, ki bo pa na dolgi rok, tako kot jo je recimo Kamenček, v tistem času rešil na daljši rok? In predvsem racionalizirajmo poslovanje. Tako da rešili pa ne boste. Še enkrat, premestitve imajo prednost, ko bo vpis mogoče v sloviku mest 3-4. Da ne bo nesporazumov potem. Hvala. Hvala, besedo ima Matija Sitar Močnik. Ja, hvala za besedo. Zdaj najprej, ko sem bral gradivo, so se mi porajala neka vprašanja, ko je pa občinska uprava predstavljala ta odlok, sem pa rado mal zmeden. Namreč v gradivu piše, da je najemnina ocenjena na okrog 1000 evrov, danes smo slišali, da najemnina niti ni znana. Prav tako je v gradivu govora o enem delku, danes smo slišali, da se mogoče govori o 2 delkih, kar za mene malo bistveno spremeni na celo zadevo. Tudi po moje se cena vrtca bo dvignila, glede na to, da bo nas vrtec stal vsaj ta en oddelek preko 100 000 evrov na leto, oziroma neka groba ocena 100 000 evrov na leto, kar pomeni, da bojo na drugi strani se starši začeli pritoževati, da se je vrtec preveč podražil. Mogoče ni bilo nič povedanega glede ukrepa, mislim, da z prejšnjega mandata o subvencijah, kako je bil sprejet pri ljudeh in če imajo ti ljudje sploh interes vpisati otroka v vrtec, glede na to, da bi dobivali subvencijo oziroma da mogoče povečamo subvencijo in se na ta način izognemo ustanavljanju novih oddelkov. Nekaj je bilo povedano sicer potem strani župana o geografski prerazporeditvi otrok, pa glede na to, kaj je predhodnica povedala, zadeva spet malo pade v vodo. Mogoče, kar pogrešam, predno bi šli resno v to, je neka demografija na dolgi rok. Vezano tudi na vprašanje, za koliko časa smo mi potem zavezani ta vrtec oziroma ta oddelek vzeti v najem. A mi lahko iz danes na jutri pogodbo prekinemo, če se izkaže, da ne bomo rabili čez pol leta več tega oddelka in brez kakšnih finančnih posledic. Pa mogoče še na koncu vprašanje, glede na to, da smo v fazi izgradnje osnovne šole Frana Albrehta in da je bila konkretno predimenzionirana prostorsko, ali je mogoče varianta, da tam najdemo kakšne prostor za 2 ali 3 oddelke, glede na to, da bo verjetno tudi z vidika logistike za prehrano in podobno to verjetno boljša opcija. Hvala. Hvala, besedo ima Karla Urh. Hvala lepa. Ne vem, kje naj začnem, vse moji predhodniki so praktično že vse povedali, ampak vrtec v to novo šolo, kam? Na hodnik, Matija? Hodnike zdaj prezidujejo, zazidujejo, delajo kotle, vam bom povedala tako, no, za razne kabinete, ker jih primanjkuje. Mislim, katastrofa. Ampak pustimo, zdaj to smo pri vrtcu, nismo pri šoli, ampak dejansko na šolah se kar nekje dograjujejo manjši prostori. Ne računajte na to, da res lahko pride vrtec v enoto šole, ki je že zdaj premehna, pa še odprta ni. V glavnem 81 otrok čaka, ne vemo, a imajo, a bodo, a ne bodo, a ustrezajo, ne ustrezajo, ne vem. Torej, 19 otrok različnih starostnih skupin. A veste, jaz sem ene 2 mamice vprašala, slučajno se poznamo, so rekli, na kraj pamet mi ne pride, da bi mi vozili otroke toliko daleč v vrtec. Pa res so, brez vrtca. Mislim, jim je daleč od rok, kot rečemo. Poleg tega ta stiska, ki je velika, ni toliko velika, da bi oni bili pripravljeni otroke toliko daleč voziti. Zato je treba nekako imeti neko drugo prognozo, ker mi smo tudi danes slišali, da dokapitalizacija bo ali pa ne bo in se bodo apartmaje tudi prodajali. Kako bo zdaj s tem? Bodo mogoče prodane apartmaje potem dali v najem za vrtca? Kako? Ne vem, zdaj mislim, se sprašujem, ker sem danes dobila zelo veliko podatkov. Ampak jaz apeliram na nekaj. Če veste, da so prostori na Šutni zadosti dobri,
je boljša rešitev, 100-krat boljša rešitev po moji oceni, da se toliko več otrok lahko v ta vrtec začasno nastani, dokler se ne prebrodi vseh teh večjih težav, ki jih imamo zdaj. Ne pa, da zdaj nekaj gradimo tam, nekaj tam, skratka te manjše zadeve, tukaj bi imeli potem skoncentrirano dosti več otrok. Oprostite, ne vem, kakšna številka je, ampak vem, da je v času, ko so že gostovali v tem vrtcu, je bilo čisto v redu. So se starši pohvalili, imeli so dosti blizu, mogoče je mal problem, ampak to se bo začasno moralo urediti, kako parkirati, kje parkirati, da lahko otroka oddaš, ker je katastrofa, ker ni mesta, ne? Ampak to se bo že s kakšnim rezerviranim mestom za določen čas to dalo narediti. Zato pa res še enkrat, mislim, apel, jaz nisem nikakor, da se stvar na novo seli nekam, k niti ne vemo, koliko bo takih, ki bi pa res šli. 6580 evrov na mesec, poleg tega pa še drugi stroški. Mislim, da se ni nič zmotil ta predhodnik, ki je rekel 100 000 na leto. Še premalo, verjetno. Premislek, stresočo roko, ne kar na hitro, na horuk. Hvala. Mislim, zdaj vas res ne razumem več. Saj vsak oddelek nastane 100 000. In če ćemo dodatne otroke noter dati, bo pač dodatnih 100 000, ampak tudi prihodki pridejo, starši plačujejo. Tako da to vas ne razumem. Nas stane vsak oddelek, ki jih imamo toliko in toliko 100 000. In zdaj samo vprašanje, a boste želeli rešiti teh 81 ali ne? Lahko rečemo, da ne. Besede ima Aleš Lipičnik. Hvala. Jaz načeloma sem za to, da je vrtcev dovolj za starše. Tako da s tem res ni bilo nikoli težav. Jaz sem na odboru, ko smo se pogovarjali o celi zadevi, poročevalko vprašal, ali je ta odločitev posledica ponudnika prostorov ali povpraševanja tistih, ki sprašujejo po storitvah. Odgovor je bil eno in drugo. Zdaj odgovora na to, ali je bolj prvo ali bolj drugo, zaradi tega, ker je verjetno, dajmo temu reči, del politične modrosti vedno dobrodošlo, nisem dobil, ampak glede na tisto, kar bi sem zdaj slišal od mojih kolegov, nihče najbrž nima ničesar proti, da število mest za otroke v vrtcu povečamo. Te težave je zanesljivo, nihče tule, ki tle sedi, nima. To smo lahko prepričani. Pač pa mislim, da je treba reči Bobu Bob in da imamo težavo, da nas postavljate v vlogo, da smo akviziterji in menedžeri Term Snovik. To pa smo. Ker smo danes na današnji seji 1, 2, 3, tole je 4. točka, kjer delamo stvari za Terme Snovik. In smo natančno seznanjeni s stanjem, kako bo potekala dokapitalizacija ali tudi ne bo, in smo natančno seznanjeni s tem, da se jo mogoče celo apartmaji prodajali. Dajte mi povedati, s katero družbo, gospodarsko družbo v Kamniku, smo toliko preklet natančno seznanjeni, kot s Termam Snovik. In zato bi rad, ker bomo reševali probleme lahko verjetno, sam če bomo sposobni reči Bobu Bob. In zato moramo po moje začeti na ta način govoriti. Ne vidim kakšnih hujših zapletov prav pri tem oddelku, bi pa vsekakor bil zelo zadovoljen, če bi imel oddelek občine narejeno strategijo in da ne bi bilo presenečenje, vedno znova, samo presenečenje za presenečenjem, da v bistvu v Stranjah problem z vrtci bistveno večji kot v Tuhinju, oziroma v tem delu. In da bi reševali probleme tam, ki jih imamo, tiste najhujše, in da bi šli postopoma, korak po koraku proti tistem, ki jih, kljub temu, da imamo zelo prijazne in sodelujoče ponudnike prostorov. Hvala. Hvala. Beseda ima Mojca Jončeska Malovrh.
Ja, lep pozdrav. Jaz sem že na samem odboru spostavila vprašanje, koliko je dejansko teh otrok, ki bojo potrebovali vrtec, ker v številki 81 se skriva 36 otrok, ki sploh še niso za v vrtec. Potem ne vemo, koliko jih bo iz vrtcev odšlo, kakšna je ta številka, ker mislim, da je tudi to zelo pomembno, da vidimo, koliko se bo mest sprostilo, pravzaprav že junija, pa da bojo lahko novi septembra not prišli. In največji problem, ki se pa pri meni pojavlja, je pa dejansko to, da je to izven Kamnika, ker vsi ljudje iz kamniške občine tako ali drugače na center Kamnika gravitirajo in zjutraj je verjetno vsaka minuta zelo dragocena in da bo nekdo iz Kamnika ali pa iz stran vozil otroka v Snovik, se mi tudi podrazno ne zdi mogoče. Naslednja stvar, ki me zanima, lejte, jaz na hitrco sem hotela, kam bi lahko vrtec dal v Kamniku. Ja, pri cerkvi na Šutni je že nekoč bil vrtec leta in leta in mislim, da bi bilo to pogovarjati se iz cerkveno oblastjo, bi bilo zelo pametno, ker mislim, da bi bilo tam prostora malo več, kot za 19 ljudi. Druga stvar je, prej ste mi povedali, da se bo Lidl selil v nove prostore. Čigav prostor je pa pri Lidlu dol? Kdo je lastnik tistega prostora? Tista stavba bo ostala prazna in ti se bi z malimi stroški dal preurediti v vrtec. Pa verjetno ne samo za 19 otrok, ampak za malo več, a ne? Problem parkiranja ni tam, dal bi se igrišče zraven narediti in to je zame idealna lokacija. Seveda bi se dal. Alenka. Ste končali? Sem, ja. Ok, hvala. Besedo ima Nina Semprimožnik. Se upravičujem. V redu, besedo ima Nina Semprimožnik. Ko končate, se izklopite. Ampak zdaj se ne, zdaj se vas je že, Kristina. Ja, hvala lepa. Jaz bi se tukaj rada malo oglasila, ker ne prihajam iz Motnika in smo ena najbolj oddaljenih pač krajev v občini Kamnik. Zdaj v Motniku je vrtec, kombiniran oddelek, 13 otrok obiskuje ta vrtec. Mislim, da imam pravšnji podatek, da naslednjo leto bi rado šlo v Motnik vsaj 10 otrok, iz vrtca pa mislim, da gre eden, mogoče 2. Tako da ostali otroci bojo razporejeni pač po vrtcih v Kamniku. Zdaj v Motniku ne hodijo vsi v službo v Kamnik. Tako da nekdo zjutraj se pelje ali do Kamnika 24 km ali pa do Snovika 18, pa gre potem v Ljubljano, mu je to res ne gre na roko. Hodimo na Štajersko avtocesto. To je pač ena zadeva, ki vrtec absolutno, ker sem za to, da vrtec rabimo, ampak ne vem, če je primerno, da bi bil za nas to vrtec v Snoviku ali pa mogoče kjerkoli drugje. Zdaj problem je tudi to, da ja, bile so subvencije, naši otroci v Motniku so hodili na Vransko. Bila so prosta mesta, ampak zdaj v zadnjih letih ne sprejemajo otrok z drugih občin, ker so prepolni. Tako da nekako otroci ostajajo doma oziroma v privatnih varstvih. Ne vem, če je pametno, da gremo morda v čisto nove vrtce, ampak da stare obstoječe enote poširimo. Zdaj tudi na župana sta bila naslovljena že samo iz Motnika in iz Špitaliča, kjer so mamice oziroma družine naslovile, da bi se naredil nek idejni projekt za ureditev še enega oddelka v vrtcu, spodaj, kjer je kuhinja jedilnica. V Motniku je vrtec v šoli, šola pa bi morala imeti na severozahodni strani stavbe en prizidek.
pustimo šolo, ampak kmalu bomo morali govoriti tudi o šoli, ker šola tudi nima pač počasi postaja neustrezna, ne, tudi premajhna. Poleg tega, da je treba obnovitve, je tudi prostorska stiska. Zdaj, kolebam med tem, a ne, vrtec rabimo, ampak a nam bo prišel prav? A bomo s tem kaj dosegali, ali bo to samo en obliž za eno leto? Ja, verjetno bo kakšen otrok iz Motnika v Snoviku. Eno leto. Potem bo pa dali prošnjo za premestitev. Tako kot zdaj vsa leta. A ne? Tako da povečati vrtec v Motniku, povečati vrtec v Šmartnem. Namesto, da iščemo nove. Mogoče. Tako da postavite se v vlogo mame, a bi se peljali 36 km, 20 km, vsak dan zjutraj, seveda ne spotoma v službo, ampak pač drugam. Vem, tudi v Motniku se marsikatera. Jaz si ne predstavljam. In to delajo. Ja, delajo. Eno leto. Hvala. Zdaj me hočete prepričati, da je bilo bolj v Motnik, da je to bi lažje gor vozili pa v Snovik. Ne, rekla sem tudi Ampak v Motniku, tudi v Šmartnem in povsod drugi. Ja. Ne gre zdaj tukaj samo za Motnik. Jaz poznam primer Motnika. Nekaj let že spremljam tudi, kako je pač v svetu vrtca, kako se zadeve pelajo in pač govorim o Motniku, ker vem, ker so to pač preverjene stvari. Vem, da bi se lahko tudi v Šmartnem saj ena enota, mislim, da naredila. In če se pogleda mogoče potem, ker so pač te vrtci, ki že obstajajo, da se pač razširijo. Hvala. Besedo ima Jože Korošec. Ja, hvala za besedo. Lejte, podpiram vrtec, pa bilo kje se bo pač ta naredil. Zdaj, če so potrebe res takšne, kot so, zdaj verjetno veliko staršev, tla mogoče čist taka številka ni, ampak verjetno pa, da so čakalne vrste. Ne morejo pač delati, če bi trenutno rad šli v vrtec, verjetno ne morejo. Koliko se bo izpisali, koliko bo novih, verjetno nekih bo novih, nekaj se bo izpisali. To je tudi težko načrtovati za naprej, se pravi, ne vem kakšno demografsko zadevo, ker tudi ne veš, koliko bo otrok. Zdaj, jaz podpiram zadevo tudi če v Snoviku, pa sam zaradi tega, ker, pogledajte, moj sin recimo voz 2 otroka v Kamnik. Pač pa bi bilo v Šmartnem veliko boljše, ampak ni. Hčerka ima sicer dobila za 2 otroka v Šmartnem, ampak lejte tako, v Kamnik, tam je dol, se pravi, tle, ki je zdravstveni dom, zdaj tudi tam 14 km od mene. Verjetno je bilo Snovik, če bi možno bilo, bi bilo bolj. Kako so lih potek, se pravi, kombinirani oddelki, pa to jaz pač nisem toliko študiral lih, od katerega leta do katerega leta so skupaj, ampak verjetno, da bo neki otrok bo verjetno tudi z Tuhinjske doline, ki je potem treba v Kamnik iti. To mislim, da jih ne treba v Kamnik voziti in zaradi tega. Seveda cene more biti primerljive z ostalimi vrtci. Najemna pogodba, ne vem koliko let je ta namenjena, za koliko let, ampak verjetno za eno leto ne, ampak nekje, ne vem, več kot pa 10 je pa tudi težko. Tako da nekje bo to razumne pogodbe in če bojo pa cene primerljive, jaz s tem imam nobenih težav. Če je pač, lejte, gor verjetno zaradi parkiranja ni problem, zaradi tistega kilometra pa pol iz glavne ceste gor tudi ni problem. V Kamniku včasih tudi problemi s temo s to gnečo, tako da kakorkoli pluse in minuse. Ampak če je to hitra rešitev, pa če to ni zavezujoča za, ne vem, bom rekel za, ne vem koliko, 20 letja, pa koliko naprej, je to rešitev, ki je tako. Zdaj ostalo pa seveda, treba je pa, čim bolj se mi zdi, da je pač potreben, da se ustreže pač tistem okolju, starši, jaz vem, da je to težko. Jaz verjamem, da iz Motika se ne more pelati, če dela na Vranskem slučajno nekdo, pa v Kamnik še 30 km po vrtec. To je res že skregano z logiko, ampak zadeve so take, da je treba pač, bo treba malo pogledati in seveda čim več otrok pač v tistih, kolikor je pač možno, da se pač lokalno čim bolj približajo svojim domovom. Hvala. Hvala. Zdaj, preden gremo po če, kdo bi dal besedo vodji oddelka, gospe Tini Trček, da pojasni določena vprašanja. Izvolite. Hvala za besedo. Jaz bi mogoče samo na kratko
omenjena je bila demografija, tako kot sem povedala na začetku pri odgovoru na ustno svetniško vprašanje. Demografska študija je bila narejena, pač končna strategija še ni izdelana, ampak ta demografska študija je pokazala, da so na območju Tuhinjske doline, da je prirast, da bodo v prihodnjih letih potrebe, več otrok je, no, in se pravi pač na tem območju je z tega stališča odprtje nove enote smiselno. Omenjeni sta bili enoti Tinkara in Sneguljčica, zdaj pri Sneguljčici konkretno ni naše zemljišče, tam, kjer bi se recimo lahko nek prizidek naredil, tako da to pomeni, da je pač vse skupaj povezano z dolgotrajnimi postopki, če bi sploh lastnik pač bil pripravljen prodati zemljišče, kolikor vem, je tam tudi celo kmetijsko zemljišče, tako da to pomeni, da bi bil tam prizidek lahko v več letih, šele narejen, in mi pa rabimo pač nove prostore čim prej. Potem, kar se tiče Motnika, je res tudi tam, je pač v prihodnjih letih demografija pokazala prirast, je pa tam ena, bom rekla, posebnost oziroma tam v tistem objektu, ker sta vrtec in šola, je tudi stanovanje. Tisto stanovanje ni tako majhno, kolikor je pač nam poznano, bo stanovanje sicer občinsko, dano je v najem, lastnica se pač namerava v kratkem oziroma prihodnjih letih 2 izseliti iz tega stanovanja in edino smiselno je, da se pač potem takrat pristopi k preureditvi prostorov za namen šole oziroma vrtca. Zdaj v tem trenutku o nekem prizidku razmišljati je po mojem mnenju pač preuranjeno, glede na to, da bo pač tam tisti prostor možno predelati. Na Šutni so trenutno otroci iz osnovne šole Frana Albrehta, pač nadejamo se, da bodo šli s prihodnjim šolskim letom v nove prostore, tako da tam bo sigurno tudi ena možnost potem za dodatne kapacitete. Kar se tiče Lidla, to je pa pač vse v zasebni lasti, poleg tega pa tudi novogradnja na tem območju, ki ste ga pač omenjali, sigurno ne bo čez noč, ampak bo to nekaj let še trajalo. Tako da to je to z moje strani. Hvala. Še kdo? Alenka, ste se prijavili pod še kdo? Izvolite. Hvala za besedo. Dajmo razčistiti najprej, jaz se zelo zauzemam za to, da vrtec je po celotni Tuhinjski dolini, v Šmartnem najmanj 3 oddelki, v Motniku 2. Sem malo starejša občanka in vem, kako je bilo, ko se je Motnik odpiral, kakšen vik in krik je takrat bil, da Motnika se pa narabi, in tudi sama sem eno leto delala gor in imela malo šolo, pa pogledajte situacijo danes. Ampak se je pač ta oddelek, na začetku je bil drag, potem je postalo pa zadeva vedno več otrok. Tako se to rešuje na demografsko ogroženih območjih. Kar se tiče kombiniranih oddelkov, Jože, kombiniran oddelek pomeni otroci v starosti od 1 do 6 leta. V takem oddelku delam jaz recimo Svet Kamenka. In v takem oddelku je lahko samo 19 otrok. In prve starostne skupine od 1 do 3, v vrtcu obstajata 2 starostni skupini, od 1 do 3 in od 3 do 7. Če imaš pa otroke iz 2 starostnih obdobij, se pa s temu primerno znižajo normativi. In vaš sin bo verjetno, če bo pameten, je zdajle vložil prošnjo za premestitev. In mu otrok v Kamnik ne bo treba več voziti, ker, kot sem povedala že prej, prednost imajo premestitve. Ne pa razlagati, Aleš, da mi ne vemo. Jaz dobro vem, kaj pomeni ostati brez varstva, ker smo pri obeh vnukinjah, pa tudi gospod župan je to zdaj prav, pa še kdo, pri eni od februarja, pri eni pa od aprila, čakali do septembra na vrtec. Pa še srečo, da ima dedek tako službo, kot jo ima, da smo lahko skombinirali. Ker iz mojo službo smo težko. Tako da vsak tisti otrok, ki ostane, a veste, mu tudi subvencija 100 evrov prav nič ne pomaga. In jaz berem po Facebooku ali pa se ljudje obračajo name, problem je v trenutku, ko moraš ti v službo, otroka pa nimaš kam dati. A lahko razumete to, da se mi zauzemamo za to, da je treba problematiko predšolskega varstva reševati celostno, ker tole je kampanjsko. In draži ceno vrtca. Mi se že 4 leta smo se pogovarjali o racionalizaciji, da bi naredili večji vrtec in rešitev
pri cerkvi, jaz jo takoj podprem, jaz sem tja hodila v vrtec, pa tudi delala sem tam. In ko je bila zadeva vrnjena v naravi, je bilo rečeno, da bo tam vrtec. Zakaj ga ni, jaz do danes ne vem. Lokacija je idealna, jaz jo takoj podprem. Pa še več oddelkov je, ker je novejši del, tam, ko so bile jasli, je praktično minimalno za preurediti. Pa par oddelkov bi bilo lahko noter, v centru Kamnika. Tako da nismo proti, predlagamo rešitve. Hvala. Hvala. Besedo ima Robi Prosen. Hvala lepa za besedo. Lep pozdrav tudi v mojem imenu danes. Naj najprej povem, da se tudi jaz strinjam, da vrtce rabimo, tudi sam sem bil sicer že pred mnogimi leti na istem, da nisem imel otroka kam dati v vrtec, ker jih ni bilo. Ampak stvar, ki me pa danes moti ali pa me je zmotila, ali pa me že kar nekaj časa je to, pred časoma v prejšnjem mandatu smo zavrnili to opcijo, da sploh pride na dnevni red ta varianta iz Terme Snovik. In od tistega trenutka pa do danes nismo dobili niti ene druge možnosti, da lahko razmišljamo še kje drugjet. Jaz sem občutek, da danes moram pritisniti tole zeleno tipko, če ne bo tistih 19 otrok na cestu ostali, ker ni trenutno nobene druge možnosti, da bi tole lahko rešili. In to je tista ta glavna stvar, za katere se bom jaz danes težko odločil, ker mi nekdo prepričuje, da je edino Terme Snovik tista ta prava rešitev. Danes smo pa slišali, da jih je kar nekaj, no. Tako da, to je moj razmislek. Hvala. Hvala. Besedo ima Aleksandar Uršič. Ja, hvala za besedo. Mislim, da smo danes eno zelo dobro razpravo opravili, ne? Da se iz tega ven pokazali, da tudi občinski svet, se pravi svetnice in svetniki, poznamo problematiko, imamo interes reševati jo in da tudi nekaj vemo, ne? Da ni vse znanje skoncentrirano sam nekje, ne? In jaz mislim, da v prejšnjem mandatu smo se lotili priprave strategije, ne. Dejstvo je, da za tako pomembno problematiko, kot je predšolska vzgoja občina Kamen, do prejšnjega mandata ni imela strategije. In zato so se zadeve reševali tako, kot se je, ne. 2011 zadnja enota Kamenček, ki je v sklopu Antona Medveda, potem pa koncesije. In na gradivu za strategijo je popis vseh enot, se pravi Antona Medveda, vse predstavljene so možnosti razširitve posameznih enot in jaz bi pričakoval, da preden karkoli sprejemamo, se odločamo, spremenjamo odlok o ustanovitvi, da se seznanimo vsaj s tem, ne? Da stari in novi svetnice in svetnike spoznamo malo širš problematiko predšolske vzgoje. In demografska študija je bila narejena. In po tisti demografski študiji je jasno, da čez 10-15 let bomo bolj mogli razmišljati o domovih za upokojence, o oblikah varstva za starejše, kot o predšolski vzgoji. To bo manjši problem. In iz tistega ven se je tudi pokazalo, da v bistvu je treba to smeriti, da bomo take enooddelčne variante, kot so po Kamniku, se jih bo potrebno grobo rečeno znebiti, a ne. Če bomo mi tiste enote, oddelke, ki so po stanovanjih prodali za stanovanja za tisto ceno, imamo spet en kapital, ki ga lahko vložimo naprej, a ne. In danes se je v razpravi ponudila idealna prilika, da se pogovarjamo tamle s župnikom, če grejo otroci ven iz šole, dajmo se pogovarjati v to smer, da bomo vrtec noter postavili, pa spet že lahko jesen, a ne. In bomo res konkretno rešili problematiko teh 81, ki piše, pa vemo, da jih ni 81, ker po tistem, kar je bilo danes povedano, tudi slučajno ne rešujemo s Novikom problematiko teh 81. Če imajo prerazporeditve prednost, se pravi, bojo imeli bližji vrtec tisti iz Tuhinjske doline, ki ga imajo že zdaj. Koliko novih mest bo, je loterija, z Motnikom, 13 jih je v kombiniranem vrtcu, je pa še eno dejstvo povedano. Se pravi, v Motniku manjka predšolske vzgoje, ampak oddelek imamo gor, noti pa samo 13 otrok. Zakaj? Zato, ker jih je samo 7 iz prve starostne, iz druge starostnih pa očitno ni več kot 6. Hvala. Besedo ima Natalija Berlec. Ja, hvala lepa za besedo.
Prej je bilo vprašanje, kako bi starši o tem razmišljali. Jaz sem ena izmed tistih, ki je zavrnila tako opcijo, ki sem prišla, ki so mi jo ponudili. Ker enostavno logistično tega nismo zmogli. Da se moraš ti dislocirati, res pošteno premisliš, to ni projekt enega meseca, to je projekt lahko 5-6 let, v redu so vmes pač premestitve. Takrat smo podprli te subvencije, mogoče bi se raj denar tule namenil nekaj več. Kombinirani oddelek vsekakor ni opcija, ki jo starš izbere. Res zelo dobro premisliš in ja, še enkrat apel, vsi smo za to, da naši otroci hodijo v primerne, kakovostne, kvalitetne vrtce. Vsi, jaz ne dvomim v to. Sama sem imela tudi en tak sistem januarskega otroka, s katerimi bo treba čakati do septembra. Zadeve se rešijo, ker se morajo rešiti. Jaz sem za celostno obravnavo, celostno rešitev, da se nekaj najde, ker mislim, da bomo tukaj pogasili za 19 otrok, recimo, če se odpirajo druge možnosti, o katere so bile danes tukaj izjasnjene v razpravi, mislim, da se da rešitev najdete še kje drugje. Hvala. Hvala. Besedo ima Matija Siter Močnik. Ja, hvala lepa. Zdaj, mislim, da že dolgo časa nismo bili tako enotni, saj kar se tiče identifikacije problema. Nažalost, nismo toliko enotni pri predlaganih rešitvah. Kar se tiče cene vrtca, ja, cena vrtca, mislim, teh 100 000 evrov bo v vsakem primeru, mogoče kakšen 1000 evrov manj, če bi bil vrtec nekje centraliziran na račun logistike in ostalih zadev. Kar se tiče delovne sile, je cena seveda ostane. Kar mi je prej med razpravo padlo še na pamet, je mogoče, kako je s prostorom pri koncesijskih vrtcih. A imajo mogoče koncesionarji še možnost za relativno nizke stroške razširiti vrtec in mogoče rešiti se za kakšnih 20-30 otrok. In pa kar me še zanima, no, nisem dobil odgovora glede odpovednega roka. Se pravi, če gremo mi v ta najem v Snoviku in ugotovimo, da ne bo več potreben vrtec, kakšen imamo odpovedni rok, oziroma ali lahko čez noč odpovemo, ali smo zavezani imeti tam 5-10 let vrtec ali pa plačati neke penale v nasprotnem primeru. Hvala. Hvala. Zdaj za pojasnila gospa Tina Trček, izvoli. Ja, koncesijski vrtci so vsi polno zasedeni, se pravi, ne omogočajo te enote še odprtja dodatnih oddelkov. Kar se pa tiče pogodbe in odpovedi, in tako pač pogodba seveda ni še sklenjena, osnova je pač sprememba tega odloka, ki je pred vami, a ne, bomo pa vsekakor čim bolj racionalno in čim bolj, bom rekla, pametno pogodbo sklenila, ne, kar nam bo pač omogočala tudi za nas ali prekinitev ali kakorkoli glede na situacijo, ki bo v prihodnjih letih. A ne. Hvala. Hvala. Zaključujem razpravo v prvi obravnavi. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega zavoda s področja vzgoje in izobraževanja predšolskih otrok vrtec Antona Medveda Kamnik v prvi obravnavi. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 18 svetnic in svetnikov, proti 6. Ugotavljam, da je sklep v prvi obravnavi sprejet in prehajamo na drugo obravnavo. Odpiram razpravo, delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki. Besedo ima Aleš Lipičnik. Jaz imam samo še eno vprašanje. Glede na to, da smo solastniki Term Snovik, kaj to v konkretnem primeru pomeni pri najemnini ene take drobnarije, kot je tistih par kvadratnih metrov površin za vrtec? Kar pomeni, če smo solastniki, v tem primeru se moramo pogajati kot solastniki. In se moramo temu primerno tudi, kako bi temu rekel, če že, lotiti reševanja cele problematike. Samo v opomnik, da nismo kdorkoli, ampak smo solastniki. In zdaj, če moramo že dokapitalizacijo plačevati, v tem primeru dajmo od tega, ko smo solastniki, zahtevati tudi kaj za nazaj. Hvala. Hvala. Svetnice, svetniki.
Matija Siter, Močnik, izvoli. Ja, ena ideja mi je zdaj še padla, ko je predhodnik razpravljal. Ali ima mogoče kakšne omejitve glede protikorupcijske komisije, glede na to, da je občina solastnik v podjetju, pri katerem bo dejansko tudi najela pol svoj prostor? Hvala. Občina je 1% lastnik z nobenim upravljavskim in nobeno možnostjo vplivati na karkoli v podjetju, kjer ima 1%. Tako da ne pri odločitvah, ne nikjer, pač 1% je tam pač, vemo koliko, imaš besede pri čemerkoli. Tako da še kdo? Beseda ima Jože Galičič. Pozdravljeni tudi v mojem imenu, hvala za besedo. Jaz bi tukaj sam vprašal, ni bilo rečeno, da se 2 apartmaja prodata in se tukaj potem naredi vrtce? Ne, se pravi, gor bo Terme Snovik ima kar nekaj apartmajev in en del jih bojo odprodali določenim firmam, zasebnikom, ki jih bojo še naprej tržali in oddajali v turistične namene. In to so en del apartmajev. En majhen apartma v Petličju tam na konc gor za gozdom bojo pa predelali v vrtec in pač ta vrtec bomo mi najeli za 750 evrov. Zdaj, a ga bojo to sprejeli, to ceno, a jo novijo? Vprašanje, če bomo hoteli v enem letu prekiniti, bo najbrž ta cena višja, ne? Ker oni bojo vložili v to nekih 50 ali ne vem koliko tisoč evrov, da jo to predelali. Tako da, a veste, to je vse stvar pogodbe in tako, kot je rekla vodja oddelka, pač mi bomo zelo skrbni pri pripravi te pogodbe. Ni tudi nujno, da bojo oni v to šli pod pogoji, ki jih bomo mi zahtevali. Dejstvo pa je, da to v tem trenutku lahko naredimo. Nikjer drugje težko kaj drugega. Dobro, prihajamo na amandmaje. Amandma predlagatelja bo predstavila gospa Tina Trček. Hvala. V odloku o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega zavoda s področja vzgoje in izobraževanja predšolskih otrok vrtec Antona Medveda Kamnik se 2. člen spremeni tako, da se glasi. Spremeni se 2. odstavek 15. člena, ki se po novem glasi. Podrobnejšo sestavo sveta vrtca določa zakon. Gre v bistvu samo za uskladitev zakonsko spremembo. Po oddaji gradiva smo pač ugotovili, da je v zakon o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja posegel zakon za zmanjšanje neenakosti in škodljivih posegov politike ter zagotavljanje spoštovanja pravne države. V prehodnih in končnih določbah je navedeno, da morajo ustanovitelji javnih vrtcev in šol uskladiti akte o ustanovitvi v enem letu od uveljavitve tega zakona. Ker je bila torej prvotna sprememba zakona preklicana, predlagamo, da občinski svet sprejme predlagani amandma. Hvala. Hvala. Želijo o amandmaju kdo razpravljati? Svetniške skupine? Svetnice, svetniki? Ne. Zaključujem razpravo o amandmaju. Glasovali bomo o predlaganem amandmaju. Občinski svet občine Kamnik sprejme amandma k predlogu odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega zavoda s področja vzgoje in izobraževanja predšolskih otrok vrtec Antona Medveda Kamnik, ki se glasi: v odloku o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega zavoda s področja vzgoje in izobraževanja predšolskih otrok vrtec Antona Medveda Kamnik se 2. člen spremeni tako, da se glasi: spremeni se 2. odstavek 15. člena, ki se po novem glasi: podrobnejšo sestavo sveta vrtca določa zakon. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 23 svetnic in svetnikov proti 2. Ugotavljam, da je amandma sprejet in zdaj bomo glasovali še o predlaganem odloku, se pravi o odloku o ustanovitvi javnega zavoda s področja vzgoje in izobraževanja predšolskih otrok vrtec Antona Medveda Kamnik v celoti. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 18 svetnic in svetnikov proti 6. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.